poudaril. Člen 6 Evropske konvencije je v bistvu sestavljen iz treh delov, iz prvega, drugega in tretjega odstavka. V prvem stavku v bistvu Evropska konvencija človekovih pravic poudarja, da mora sojenje potekati pred nepristranskim, neodvisnim sodiščem in mora potekati v razumno roku. V bistvu, kar določa, si lahko pogledate, prvi stavek 6. člena. Prvi stavek v bistvu podaja minimalne garantije za varstvo človekovih pravic in pravice do poštenega sojenja na sodnem postopku. V bistvu ima pet delov ta prvi stavek. Prvi del je dostop do sodišča, vsakomur izmed nas mora biti omogočen dostop do sodišča. Drugi del je bolj splošna pravica do poštenega sojenja. Sodišča vseh državah, članicah Sveta Evropa se morajo prizadevati, da ustvarjajo nepristranskosti, neodvisnosti pri sojenju. In ta tis nepristranskosti mora potekati tako pred začetkom obravnave med sojenjem in potem že v času razglasitve sodbe. En del te pravice do oproščenega sojenja je tudi pravica do javne obravnave in do javne razglasitve sodbe. Evropsko sodišče že večkrat podarja, da morajo države članice zagotoviti primerne prostore, v katerih bo potekala javna obravnava v odločenem primeru. Tako na primeru Lipan proti Avstriji. Če država ne zgodi, primere dogane je pač v kršitvi prvega odstavka 6. člena Evropske konvencije. Prav tako je sodišče večkrat podarjalo, da je prikrito sojenje, oziroma sojenje in kamera, skrivno sojenje, v nasprotju z Evropsko konvencijo o človekovih pravicah. Hkrati pa to ne pomeni, da samo javno sojenje že pomeni, da je sojenje pošteno. Vsi spomnim pripovedovanja naših dedkov babic o dahovskih procesih, ko so lahko poslušali sojenje na ulicah Ljubljane, zoper sedmerico obtoženih. Torej, javno sojenje še ne pomeni, da je sojenje pošteno. V zvezi z pravico do javnega sojenja je tudi pomembno poudariti, da ima javnost pravico zvedeti tu in zdaj, kaj se dogaja v sojenju. Slednje je seveda še toliko bolj pomembno v zadevi, ki jo obravnavamo danes, ker lahko se postavimo na stališče, da novinari lahko tudi med samo obravnavo pač so v stiku z javnostjo prek teh sodobnih naprav, preko Twitterja, Facebooka, LinkedIn-a in tako naprej. Evropska konvencija za človekove pravice in tudi sodna praksa Evropskega sodišča poudarja to pravico obveščenosti javnosti. In sodišče, to je država, ki sodišča si mora prizadevati, da bo uresničevala to pravico. Poleg teh členov, ki se jih naštel, sta še dva pomembna elementa pravice do poštenega sojenja, to sta pravica do sojenja v razumnem roku, v kateri v slovenskem pravnem redu vemo veliko, te pravica do neodvisnega in nepristranskega sodišča. Kaj to pomeni nepristransko pa neodvisno sodišče? V bistvu lahko razločimo to na subjektivni pa objektivni del. Objektivni del so neke karakteristike, ki jih mora izpolnjevati sodnik, pa če spremlja izobrazba, izpit in tako naprej. Subjektivne značilnosti so pa, da sodnik da nek vtis, da deluje nepristransko. Se pravi, da je celotna javnost vsi izmed nas, da ga dojemamo kot nepristranskega, neodvisnega in da mu zaupamo, da bo podal nepristransko odločitev. Pri tem še vedno podariti, da to načelo velja tudi za državno tožilstvo. Tudi državno tožilstvo mora imeti nepristransko pa neodvisno. Seveda na drugačen način kot sodišče. Tudi že Beneška komisija, to je strokovno drugo sveta Evrope, že večkrat podarja svojih mnenjih, da se morajo države članice pozadevati, da državni tožilci ne ravnajo na podlagi neke diskrecijske politične odločitve, temveč da podajo obtožnico oziroma obtožni predlog zoper nekoga na podlagi strokovne odločitve. Dobro. Drugi stavek 6. člena.
Drugi stavek 6. člena podarja se nam znana odmena nedolžnosti, ki izhaja tudi iz 29. člena slovenske ustave. Na videz ni nič kontroverznega ali niti določbe, vendar je pa Evropsko sodišče to domnevno nedolžnosti še bolj poudaril. In v primeru Barbera Meseguie Cabardo proti Španiji je poudarila, da morajo sodniki oziroma člani tega sodnega senata začeti sojenje brez stališča o zadevi. V angleščini se to sliši takole: without a preconceived idea that the accused has committed the offense. Se pravi, brez naprejšnjega stališča, da je obtoženi storil kaznivo dejanje. Zdaj prehajam še na tretji stavek 6. člena Evropske konvencije o človekovih pravicah, ki pa govori še o nekih dodatnih minimalnih varovalkah, ki jih morajo države zagotoviti vsem obtoženim v kazenskem postopku. Prva varovalka izmed teh je seznanitev z obtožbo. Zapravo, obtoženec mora vedeti, kaj ga država oziroma državno tožilstvo obtožuje. Če tega ne ve, je takšno postopanje državnega tožilstva v nasprotju ne samo z Evropsko konvencijo o človekovih pravicah, tudi v nasprotju z 22, 23 in 24 členom slovenske ustave. Potem druga komponenta tega ostalega 6. člena Evropske konvencije je, da mora imeti obtoženi pravico do ustreznega časa in prostorov za pripravo svoje obrambe, da lahko učinkovito pripravi svoje stališča in se odgovori na argumente obrambe. Hkrati pa tukaj še lahko podamo pravico do pravne pomoči pa pravico do zaslišanja prič. V zvezi s tem pravicami obrambe, ki izhajajo iz tretjega stavka 6. člena, moram podariti, da morajo biti vsi dokumenti, ki se predstavijo nekomu sodišču v domačem jeziku te države. To tudi izhaja iz sodne prakse Evropskega sodišča za človekove pravice iz zadeve Kamsinski proti Avstriji iz leta 1989, kjer je zapisala, da ima država obveznost, da zagotovi prevod dokumentov za to, da uresniči pravico zaščitenega sojenja. Če ni prevoda dokumentov v domači jezik, pravica do poštenega sojenja ni v polni meri uresničena. Dobro, zdaj pa, če mi dovolite še, bi se osredotočil na pravico do zasebnosti, ki pa izhaja iz 8. člena Evropske konvencije o človekovih pravicah. Če mi dovolite, jo preberem. Vsakdo ima pravico do spoštovanja svojega zasebnega in družinskega življenja, svojega doma in dopisovanja. Podobno določbo najdemo tudi v drugem stavku 37. člena slovenske ustave. Pri tem se pač postavlja vprašanje, še posebej v teh sodobnih časih, ali je to pravica do zasebnosti in dopisovanja velja tudi za te sodobne medije, za elektronsko pošto, za komuniciranje na Facebooku, na Twitterju in drugih spletnih mrež. Seveda, ne. Po analogiji varstvo zasebnosti dopisovanja velja tudi za sodobne aplikacije. Pri tem se moramo pač vprašati, kdaj lahko državno tožilstvo oziroma kriminalisti posežejo to pravico do zasebnosti. Ali sploh to lahko ustrojijo. Seveda pravica do zasebnosti ni absolutna, pravica do zasebnosti je relativna pravica, ki se lahko meji z uporabo načela sorazmernosti, kar bi v nekem abstraktnem pomenu pomenilo, da je poseg možen samo na podlagi nekega zakonskega pooblastila, se pravi, da ima policija neko zakonsko pooblastilo za poseg v elektronsko pošto, potem poseg mora ex ante, se pravi, predhodno odobriti sodišče, brez sodne odredbe takšen poseg poseže v pravico do zasebnosti posameznika. Po tri seveda poseg mora biti časovno omejen, ni dovoljeno, da policijski organi oziroma državni organi imajo neomejeno pravico, da posegajo na našo
elektronsko pošto, naše spletne aplikacije. In po četiri seveda, vse, ki je samo nujen, če je, je samo dopusten, če je nujen za dokončanje tega kazenskega postopka, pa za neko varnost države. Brez upoštevanja teh pogojev, poseg v zasebnost elektronskega dopisovanja oziroma poseg v zasebnost posameznikov ne more in ne sme biti dovoljen. Če mi dovolite, da zaključim, pravica do poštenega sojenja sodi med temeljna načela pravne države. Načelo pravne države pa izhaja iz prvega člena slovenske ustave, pa tudi iz preambule Evropske konvencije o pravicah, ki govori o vladavini prava. Če pravica do poštenega sojenja ne bo v celotni meri uresničena v slovenskem pravnem redu, se slovenski državi ne piše dobro, pa tudi sem nam. Hvala lepa. Hvala lepa tudi kolegu Peter Večeriču za zelo izčrpno in zanimivo predstavitev. Sedaj pa odpiram javno razpravo, ki bi jo začeli najprej z doktorjem Markom Voštakom, glede na to, da je v časovni stiski, pa bi odprl samo razpravo sam z nekaj vprašanji. In sicer kot pravniki vemo, da je razlika med civilnim in kazenskim postopkom prav dokaznih standardih. V civilnem sodstvu mora nek argument pretehtati, govorimo angliško preponderance of evidence, v kazenskem pravu pa je seveda tak dokazni standard drugačen, mnogo višji. Zanima me, če lahko malce obrazložite ta dokazni standard v vseh fazah postopka in pa ali poznamo v kazenskem postopku neko indicijalno sodbo. Namreč, veliko je bilo govorjenega o kakovosti samih dokazov, bodi si, da so neposredni, bodi si, da so posredni. Kakšni dokazi torej lahko v kazenskem postopku pripeljajo do obsodbe? Torej, v kazenskem postopku velja načelo proste presoje dokazov, seveda tistih, ki so dovoljeni in najprej morajo biti dovoljeni. Torej, načelo proste presoje dokazov pomeni, da sodišče samo, brez nekih vnaprejšnjih meril, presodi, kaj je tisto, kar zadošča za neko prepričanje, da je obdolženec storil očiteno kaznivo dejanje ali pa nasprotno, da ugotovi, da takšnih dokazov ni dovolj in obdolženca posledično oprosti obtožbe. Seveda pa to prepričanje, intimno prepričanje, conviction, kot pravijo Francozi, ni pravno nevezano. To se pravi, sodnica ne more arbitrarno odločati o tem oziroma arbitrarno reči, no, jaz sem intimno prepričana, da je bilo storjeno očiteno kaznivo dejanje in nekoga obsoditi po obtožbi. V končni fazi je takšno prepričanje sodnika v eno ali v drugo smer podvrženo inštančni kontroli, to se pravi kontroli višjega sodišča in seveda tudi neki demokratični kontroli javnosti. Sodnik mora namreč svojo sodbo načeloma obrazložiti in v njej izpostaviti neke racionalne argumente, na podlagi katerih je lahko prepričan, da je bilo storjeno kaznivo dejanje ali pa nasprotno pove, da ti dokazi, kakor so bili predloženi, ne zadoščajo za neko prepričanje o storitvi kaznivega dejanja in obdolženca posledično oprosti. V našem zakonu o kazenskem postopku ni določen dokazni standard za obsodilno sodbo in to je ena izmed dodatnih in še dodatno mnogih pomanjkljivosti našega zakona o kazenskem postopku. Na srečo imamo enega izmed judikatov ustavnega sodišča, ki je izrecno rekel, zdaj ne vem točno pravilne številke, mislim, da je pa iz leta 2006, da mora biti zadosti dokazov onkraj razumnega dvoma. Ne? V umestnih fazah kazenskega postopka so praviloma oziroma so lahko načeloma postavljeni neki določeni dokazni standardi. Problem je v skrajšanem postopku, to je
ta konkretni postopek, o katerem danes govorimo tukaj, kjer dokazni standard za to, da se začne glavna obravnava, sploh ni določen, oziroma se tudi v praksi sploh ne zahteva. Jaz mislim, da tudi če ni določen, bi ga sodišče moralo v bistvu potegniti samo iz ustave na podlagi drugega stavka 125. člena ustave, kjer je določeno, da so sodniki vezani na ustavo in zakon. Ne samo na zakon, torej tudi na ustavo. In ustava posameznika varuje pred arbitrarnim pregonom in v tem kontekstu bi moralo pač sodišče reči, da če nek obtožni predlog skupaj z nekimi priloženimi dokazi ne zadošča vsaj za neko stopnjo utemeljenega suma, glavna obravnava preprosto ne more biti. Zdaj, problem pa je seveda, kako se ti dokazni standardi razumejo in aplicirajo v praksi. Mislim, da je pa tukaj veliko neke pomankljivosti, od začenjši, bom rekel, študija na pravni fakulteti, kjer recimo je premalo verjetno nekega treniranja študentov v tem, kaj pomeni posamezni dokazni standard in kako zelo pomemben je. Potem pa naprej seveda tudi v pravni praksi, kjer je zelo malo ali pa premalo razprave o tem, kaj konkretno posamezni dokazni standard pomeni. Najlepša hvala. Zdaj pa prosim javnost, če lahko postavi vprašanje. Najprej, kot smo rekli doktorju, prosim. In sicer bi vas prosil samo za eno zadevo. Namreč, da bi... Hvala lepa. Torej, začenjamo z vprašanjem za doktorja Bošnjaka. Prosim, če lahko počakate na mobilni mikrofon, pa bi najprej kar nabrali vprašanja, potem bi pa doktor Bošnjak odgovarjal na vse skupaj. Apeliram pa jasno na vse, da so vprašanja na primernem akademskem in strokovnem nivoju, tako da lahko zagotovimo res čim bolj nepristranski in kvaliteten diskurs. Najlepša hvala. Eno vprašanje imamo. Izvolite. Govoriti je bilo o kazenskem in civilnem področju, čeprav naši sodniki prisegajo pri svoji vesti, bodo ne glede na to morali, glede na poslušano, izreči oprostilno sodbo od patenta. Postavlja se nadaljnje vprašanje, na kakšni podlagi bodo prizadeti, potem, ko so bili oproščeni, vložili civilno tožbo za odškodnino, glede na to, da v naši pravni praksi nismo ratificirani in nismo preneseni nobene pravice na nobeno evropsko sodišče za razsojanje v civilnih zadevah. Hvala. Prosil bi nadalje vse, ki imate vprašanja, da se res osredotočite na ta primer. Hvala lepa. Naslednji. Svolite. Lahko počakajte, prosim, na mikrofon. Samo moment. Aha, gospodina pred vami, vse prevečujem. Dame imajo prednosti, izvolite. Jaz se predstavljam, si Marija Zagožena, si žena Jožeta Zagožena in Zagožena enega izmed obtoženih zadev Patria. In izpoštovane profesor je vprašala za eno vprašanje, ki me zanima. In sicer pri hišni preiskavi zadev Patria marca 2009 ko je bila upravljena hišna preiskava v našem stanovanju, je poleg slovenskih kriminalistov bil prisoten tudi finski kriminalist. Ta ni le opazoval, ampak je aktivno sodeloval v preiskavi in zato me zanima, na kakšni pravni podlagi je bil finski kriminalist prisoten, če tako rečem pri pregledu mojega spodnjega perila. Zanima me, ali bi slovensko tožilstvo in policija bili dolžni podučiti finske preiskovalce, da imamo v Sloveniji višji standard pravni kot na finskem? In ali bi mogel, ne vem, ali je v tem primeru sploh zakonita ta hišna preiskava? To je ta del, drugi del pa me zanima. Jaz sem v mladini,
časopisu Mladina sem prebrala, da je policijska preiskava zadevala tudi moje finančno stanje. V resnici pa je v sodnem spisu zajeten svežen dokumentacije o mojem finančnem stanju za 4 leta pred omenjeno preiskavo. Banka, katere komitent sem, je morala dati kreditne pogodbe, listinske dokaze o vseh dvigih in pologih na moj transakcijski račun in podatke o vseh mojih finančnih transakcijah. Na hišni preiskavi mi je vodja preiskovalcev zatrdil. Se upravičujem, prosil bi vas, da skrajšate in bolje dodatno, kako postavite vprašanje. Nisem osumljenka v tej zadevi, zato me pa zanima, a ne, kako potem sem bila preiskovanka, če nisem bila osumljena, ne? In če sem jaz na televiziji slišala, recimo advokata Zdoška, da on je proučil ves spis v primeru ene tretje zadeve, torej mene to zelo moti, da lahko zdaj po mojih intimnih zadevah, ne bi rekel, ker sem mislila, da je kven samo jaz in tisti, ki mi je zagotovil tajnost, da ne to tretji vrska, ne? Torej, kje so zdaj tiste zagotovljene moje človekove pravice pri Ustavi Republike Slovenije in pravica, da lahko jaz uveljavim, da mi je nekdo kršil. Hvala lepa. Res hvala lepa. Da se upravičuje. Hvala lepa. Se upravičujem, je še eno vprašanje na tej strani, če sem prav razumel. Potem pa prosim doktorja Bošnjaka, da... Pardon, se upravičujem, gospod Cerar, izvolite. Lahko samo na mikrofon počakate, prihajate. Prosim, da se res osredotočimo na to zadevo in... Samo je stav pravno, da svoje dočevi še mi sicer zame gre v primeru Patria za čisti, montirani proces, ki je bi že upisan v knjigi Jacka Londona proces. V ničemer se od tega stalinističnega, umazanega zločinskega procesa ta proces ne razlikuje. Dripperet vprašal tole, kaj je načel v reporterju Harvardci dr. Jaklič. Dr. Bošnjak, v čem je razlika med obtožnim predlogom, obtožbo in obtožnico? In kdo presodi, ali je obtožni predlog pravi, ki se vloži, ali obtožnica? Moj problem je preprost, da sem uložil proti 571 novinarjev takrat obtožbo. Ne da mi kdo povedal, da bi imel obtožni predlog, in seveda so mi potem to zavrnjeni, če se tega spomnite, ker so prišali državo. Ja, je druga zadeva. Skratka, mene zanima, kdo je presodil na osnovi česa, da se zoper Janša, naprimer, daje obtožni predlog ali obtožnica. Ker, kot jaz razumel dr. Jatliča, sta to dva zelo različna poteka o ravnanju. Hvala lepa, o tem smo še nekaj spregovorili danes, pa bi prosil dr. Bošnjaka, da odgovori na vprašanje, če nisem spet, ko ga je spustil. Je mogoče še kdo? Najlepša hvala. Svote, doktor. Torej, prvega vprašanja, žal nisem mogoče čist dobro razumel, bilo je vprašanje, kaj v primeru, če prav razumem, kaj v primeru, če bo prišlo do oprostilne sodbe, kdo bo obdolžencem pač povrnil neko škodo za to, ki bo... Pač za škodo, ki ne bi nastala zaradi pač nekega pregona, ki ni bil utemeljen. Sam po sebi naš zakon o kazenskem postopku, niti nobena druga naša zakonodaja ne predvideva neke odškodnine posamezniku zgolj zato, ker je bil oproščen. Ta odškodnina je možna zgolj za primer, če je bil posameznik hkrati tudi priprt, to se pravi za čas pripora, A ali pa B, če se dokaže, da je pač posameznik, torej da je bil pregon zoper posameznika protipravno. To je pa po mojem mnenju in v tem konkretnem primeru in v kateremkoli drugem primeru taka misija nemogoče. Zaradi tega je v končni fazi verjetno tudi odškodnina misija nemogoče. V zvezi z drugim vprašanjem, ki se je nanašalo na prisotnost finskega kriminalista, pri hišni preiskavi, ki je bila opravljena v Sloveniji oziroma na neke druge posege v zasebnost posameznika, ki so se nanašali na premoženjsko stanje, promet na transakcijskem računu in podobno, lahko jasno naslednje. Kar se tiče
preiskovanja tujih organov v Sloveniji je to mogoče zgolj na temelju tako imenovanih skupnih preiskovalnih skupin ene in druge države na podlagi ustreznih sporazumov in podobno. Zdaj za konkretni primer pa jaz težko komentiram, ker ne vem, ali je takšna konkretna pravna podlaga bila. Sicer pa seveda hišno preiskavo na podlagi odredbe slovenskega sodišča lahko opravi samo slovenska policija. Kar se tiče zbiranja podatkov o posameznikovem premoženjskem stanju oziroma o prometu na njegovih računih in podobno, to je načeloma mogoče na temelju zakona o kazenskem postopku, mislim, da je 158. člen, načeloma na podlagi, torej, kar se tiče prometa na računih na podlagi odredbe sodišča. Problem je pa seveda lahko v praksi, kjer je seveda lahko zaznana premajhna občutljivost sodišča za človekove pravice in temeljne svoboščine in zgolj zato, ker ima nek predlog tožilca, kar avtomatično gre v izdajo odredbe, sploh če so videti neke zelo velike številke, neka zelo velika domnevna vsota in podobno, kar je problem. Tukaj je edino varovalo, ki ga posameznik ima dejansko pravzaprav dokazni standard. Ne? Dokazni standard načeloma je še kar visoko zastavljen, utemeljeni razlogi za sum, ker se po mojem prepričanju v praksi premalkrat spoštuje, morda se je tudi v konkretnem primeru, ki ga je gospa izpostavila. Kar se tiče vprašanja razmerja med obtožnico in obtožnim predlogom, je zakon popolnoma jasen in se vsaj v tem delu verjetno čisto korektno spoštuje. Kar se tiče obtožbe, to je generičen vsebinski pojem za tisto, kar se vloži v kazenski zadevi zoper posameznika na sodišče zoper njega. Pričemer je pa v formalnem smislu to bodi si obtožnica, če gre za kaznivo dejanje, kjer je zagrožena kazen več kot 3 leta in se obravnava po rednem postopku pred okrožnim sodiščem. Če gre za kaznivo dejanje, za očitek kaznivega dejanja, kjer je zagrožena kazen manj kot 3 leta, pa oziroma do 3, do vključno 3 let, pa se vlaga obtožni predlog pred okrajnim sodiščem. In tukaj moram pojasniti, pač, da je postopek seveda različen v enem in v drugem primeru in da so kautele primeroma nižje takrat, kada gre za obtožni predlog. Doktorju Bošnjaku se iskreno zahvaljujem za udeležbo. Moram reči, da je bil njegov prispevek izjemno zanimiv prav zato, ker je po eni strani odličen akademski strokovnjak oziroma strokovnjak za kazensko pravo, po drugi strani pa tudi odličen odvetnik in tako na zanimiv oziroma praktičen način združuje najboljše od obeh svetov in lahko na ta način poda res neko zelo poštevno snov. Najlepša hvala za udeležbo, najlepša hvala za odzivu. Ostalo veliko časa, ostala pa sta nam dva izjemno zanimiva gosta. Zato vas vabim, da podate vprašanja, na katera bi odgovorila kolega Avbar in Letnar Černič. Dajem pa ima tudi besedo, če imate na ta vprašanja, ki so bila že postavljena, kakšen komentar, kakšno drugo mnenje oziroma kakršnokoli druga ideja, ki se jim je vmes porajala. Bi pa še preden predal mikrofon za komentar prosil profesorja doktorja Toneta Jerovška, nekdanjega predsednika ustavnega sodišča in seveda enega najuglednejših pravnikov v Sloveniji. Izvolite. Ja, spoštovani, torej najprej pojasnilo, zakaj ste dobili vabila v enem od drugih Jerovšek, noter drugega pa tudi bilo. Preprosto zato, ker v tistem dogovoru, ki sem ga imel, nisem razumel, v tistem dogovoru, ki sem ga imel, nisem razumel, da bi